folk, danas je ponedeljek in začenjam nov vlogič. Jaz sem delala danes 10 ur na teharju, ker pomagam. Včeraj sem delala 12 ur na šehtu, danes pa 10 ur tukaj, tako da sem kar zmatama. Ura je 4 in letimo v Šmarje, ker imamo danes urejanje obrvi. Z voskom mi bo sam malo popipala, postrigla iglico, da uredimo obliko. Hotla sem vam povedati, da sem na prejšnjem vlogiču uporabljala un novi program za editiranje in me je nekdo napisal, da je ful slabša kvaliteta. Jaz sem šele pol šla to pogledati, ker se pravi, jaz sem včeraj editirala video kar na šihtu, ker nisem imela v soboto cajt. Tako da se opravičujem za ful slabšo kvaliteto, bom pa pogledala, kaj je vroče, bom pa pogledala, kaj sem naredila stare, da je bila tako slaba kvaliteta, ker kako sem šla jaz pol video, pogledajte, kvaliteta je res totalno v K, tako da bi snemala z Nokia 3310. Tako da, pardonček, bom pogledala, kaj sem naredila, da je kvaliteta slaba, tako da, pejdemo na obrvi. Veš, kolikrat sem že snemala? Veš, kolikrat sem že snemala Čekaj, celo da ti namalja? No, v bistvu, vse ti to, kol verjetno. Ja, pa tako stari da mi to snimala. Kaj delamo, ženske? Ovo to je že toplo, tako da bo pomagaj. Mal imam se v znogo. Kot sem vam rekla, bomo zdaj naredili paketke zelenjavne, v katere bomo kasneje uporabili za juho. Uporabili pa bomo korenček, por, stročni fižol in pa cvetačo. Tako da najprej vse umijemo, razrežemo, potem pa vam pokažem, kako dalje. Mislim, wow, znanstvena fantastika. Vse smo lepo narezali in umili, to tudi por. Vse ostanke, vse, kar sem odrezala stran, od korenčka, ko sem ga lupila, cvetače, potem čebulo imam štuljeno, ko sem lupila, por, potem tisti konci stročnega fižola, to vse bom dala v eno vrečko in ko jo bom imela polno, bomo iz tega skuhali zelenjavno jušno osnovo. Ta cajt, dokler pa pač vrečke ne napolnimo, damo to pa v skrinjo. Zdaj bomo pa vse tole miks, dali sem na dve te male vrečke in v zmrzovalnik. In takle zgledajo naši paketki. Dobila sem jih 4, ki jih bom dala v skrinjo, to še bomo porezali. In pa eno juho, Jezus Marija, kam se ti modi. Eno juho že kar kuham za jutri, teda ko prijem domov, da imam juho že skuhano. Tako da, tole je bilo, fižovček je bil 2 evra, brokolj je bil 1,19 €, korenček je bil 1 evro in pa por je bil 1,20 €. In to vse skupaj se števek smo dobili za 5 paketkov za juho. Bi prosila, da ne komentirate, zakaj ne kupim zmrznjene zelenjave za juho. Jaz ne maram zmrznjene zelenjave, ono ko pač kupiš v paketu miks, ker je tako vodna, tako da bi sam vodo jel. Tako da, bom si jaz takle kupila svojo zelenjavo, tist, kar je v akciji, tist, kar je trenutno v sezoni, si bom kupila in naredila take male mikse za moje juhice. Sandra, jaz resno mislim, da imaš ti težave z črnimi cotami. Tole se že suši, en stroj črnih cot pa se še pere. Da kupi nekaj barnega, no? In zdaj sem šla na sprehod in sem posnela en TikTok. Tako da sem dolih prav stala pa snemala, pa kar sem ga že zaretirala. Tako da tudi cajt, ko ga imam kao pošiju tudi za sebe, sem spet vključila snemanje vloga in snemanje TikToka. Tako da, gledajte, tudi med prostim cajtom razmišljam o vas. Ful imamo lušni ribnik tukaj daljih. Tule sem zdaj prišla po tisti strani dalj, zdaj gremo pa tule naprej. Tole je pa naša prelepa Rogaška. To je pa Donačka gora. Zdaj se bo začela sezona balkona, jaz sem sicer ful razmetala balkon, zato imam sušilo tukaj. Drugače pa ne bom zdaj uporabljala več sušilca, pač tako pogosto, kot sem ga po zimi, ker lahko cutke posušimo tako in prišparamo malo elektrike. Šparaj, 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 šparaj. Legenda, tule ti je šapi napisal, pridno telovadi.
Kaj pa jaz telovat bom? Ajde. O, tole sem pa snemala kar 7 minut nekaj v prazno. Občutek, da bom jaz ful hitro tole vrečko z ostanki od zelenjave napolnila in bomo kmalo lahko skuhali to zelenjavno osnovo in naredili potem zmrznjene kocke, da bomo imeli za kuhanje. Zdaj sem dala notri tole kitajsko zelje, ker Sandra ful dolgo ni jedla kitajskega zelja s krompirčkom in pa zraven bom jedla hrenovke. Jaz sem kupila tudi velik paket, ne vem zakaj točno, ampak bom dala pol jih v skrinjo. To že imam pa meso za jutri. Kako sem pridna? Svinje bom jedla. Ful dolgo nisem svinje jedla, čuj. Ma, večinoma časa sem jedla piščanče meso ali pa goveje, sem jih pa prav lušta nekaj masnega, svinskega. Mogoče zato, ker sem telovadila. Čuj, barkov pa ni več. Od včeraj mi je ostalo nekaj riža in zdaj bom tole prepražila. Spekla golih narezane hrenovke in zmešala z rižem. Zraven bom jedla tole ful dobro zelenjavno juhico in pa kitajsko zelje s krompirjem. Ok, res je bila pridna danes, pa papala boš tudi tako. Delamo na polno. Tole zelje se skup prepražimo, malo zalijem z vinom, da gre vinček ven, puf, pol pa damo na triš. Ne vem, glej, vam povem pol, če bo dobro. Po moje bo. Juha. Tele fried rice, ali ko bi ne malo rekli. Pa kitajsko zelje s krompirjem. Dober tek. Vem, da imam čudne kombinacije s hrano, pa glej, meni vse dobro, kaj naredim. Če pa tep ne zgleda, gle, se ne ješ isto kot jaz. Danes bom imela telefon tam na polnilcu, stran od hrane, ker sem opazila, da vedno, ko jem doma sama, imam zelo telefon, pa kar nekaj brskam ali pa nekaj gledam. Zdaj ga pa dala tam polniti in bom jedla v miru. Če pa kaj, pri milem Bogu bolj sovražim kot puca s pečico, pa tudi ne vem. Obrisala bom kuhno po tleh, pa sem zdaj orang posesala tale tepih, zdaj ga bom pa kontra obrnil, pa spodih obrisala, ker ne vem, če sem ga kdaj iskreno. Prvo malo posesala. Pa ko je, Sandra? Obila sem kopalnico po tleh, tole je bilo kar srano, ščohala vse. Potem tudi zunaj sem umila, iz zunaj ene strani pa sošilec pa stroj, tako da, Sandra, a si ti čist? Si v redu? Halo? A si v redu? Jaz bom kar tukaj zaključila vlogec, je malo krajši, mogoče ko ponavadim. Jaz sem še kar malo za ostanku z vsem delom, lovim še ritem, lovim še vse skupaj, ampak se bom počasi, hočem biti pa red konstantna pri objavljanju, torej vsaka sreda in nedelja, hočem, da je fiks. Petek je pa potem, kak se Sandra počuti in zaenkrat se še ne počuti, da bi šel petek objavila. Hvala, ko ste si vzeli čas, pogledali ta video in se vidimo. Čau!